Lep pozdrav, moje ime je Miran Peterman, sem energijski trener za uspeh. Danes bomo govorili o stresu, kako premagati stres, kako preprečiti stres. Ne? O stresu se ogromno piše, govori, ne? Vsi smo po malem izpostavljeni stresu, hiter tempo življenja, ne? V bistvu pritiski na vsakem koraku, potem smo pač utrujeni v medsebojnih odnosih, se to zopet kaže, ne? Pričakovanja in tako, da pač sami veste, sami občutite. Ne? Ampak prva stvar je dejansko, da pogledamo, kaj stres sploh je. Stres je v bistvu odziv našega telesa, našega organizma na tisto, kar se nam dogaja. Ne? Ker pač stres je odvisen od tega, kako mi do stvari doživljamo. Ne? In razumeti moramo, da pač mi nismo samo fizična bitja, mi smo energijska bitja. To pomeni, da imamo fizično telo in energijsko telo. To pomeni, da ta stres, vse te stvari doživljamo energijsko in fizično. Ne? Večina ljudi dela samo na svojem fizičnem telesu. Seveda pač razumemo, ne, da če se mi naučimo, kako se obraniti stresu, če se naučimo, kako dejansko odreagirati, kako pač, bom rekel, skoordinirati, potem je zagotovo ogromno nam pomaga. Ne? Ampak dostikrat jaz stres primerjam z borilnimi veščinami. Ne? Vsi ste že gledali kakšno, bom rekel, neko boksarsko tekmo, ne, v ringu. Ne? In ko greste v ring, ne, ko se pripravljate na tekmo v ring, sta pomembni dve stvari. Ne? Eno je pač napad, ne, kako boste pač premagali nasprotnika, in seveda obramba. Ne? Ampak dejansko tisto, kar je še, bom rekel, bistveno bolj pomembno, pa je naša sposobnost, da lahko prenesemo udarce. Pač jaz se z borilnimi veščinami že nekaj časa ukvarjam, mogoče vi ste kdaj že gledali neko tekmo. Ne? Ampak dejansko, če gledamo recimo nek boks, ki je pač toliko in toliko teh rund, ne? Runde, razmišljam, kako se runda reče po slovensko, včasih mi kakšnih besed zmanjka, ne? Ampak če gledamo, recimo, profesionalci imajo več rund, imajo čez 10, mislim, da ima 12 rund, ni sedaj toliko pomembno. Ampak tisto, kar je pomembno, je, da gledamo včasih nekega tekmovalca, ki ga nekdo ga potolče, pade, pa se pobere, potolče, pade, pa se pobere. In na koncu potem pač ta zmaga, zato ker je pač se enkrat več pobral in je potem ni obupal. Ne. Stres, gremo nazaj na stres, da ne ostanemo pri borilnih veščinah. Ne. Dejansko tisto, kar je najbolj pomembno, je, da dejansko mi sebe ojačamo, da postanemo močnejši, da lahko dejansko se soočamo s temi stvarmi, ker se nam dogajajo. Ker pač moramo mi pač se zavedati, da ker smo izpostavljeni stresu, vse, bom rekel, ta negativna energija teh stvari, ki jih mi doživljamo in ki jih pač, bom rekel, mi, neke stvari, ki jih mi doživljamo, neke stvari pa se veste, ki nam jih sami, pač, ki nam jih drugi pošiljajo, te stvari energijsko poškodujejo naše telo. In potem naše telo postane občutljivo. In bolj, ko smo poškodovani, bolj smo občutljivi. In težje se soočamo s stresom. In potem pride do tega, da se na koncu sesedemo. Ne? In seveda pač tukaj imamo ogromno nekih dobronamernih nasvetov, da pač pojdite v gozd, hodite, dihajte, meditirajte. Vse ti nasveti so super, meditacija je super, umirimo svojega duha, gremo v gozd, v bistvu isto, pač bom rekel, delamo na svojem miru, na vse te zadeve. Ne. Ampak v bistvu moramo se ravno tako zavedati, da ne glede na to, koliko smo mirni, če smo mi ranjeni, smo še vedno občutljivi, smo še vedno ranljivi. Ne? In je zelo pomembno, da delamo na regeneraciji, na zdravljenju naših energijskih poškodb, naših energijskih ran. In najboljša metoda, ki jo jaz poznam za regeneracijo energijskih poškodb, je energijski pretok, ki je del moje ESC metode. Tako da v bistvu tam dejansko resnično se zacelite, resnično postanete močnejši. Ne? Dostikrat je situacija takšna, ne? Situacijo morate pač spremeniti. Ne? In zdaj, seveda, pač kakšna je cena, da boste to situacijo spremenili, je pa drugo vprašanje. Ne? In tisto, kar se dogaja, če gremo v ta energijski pretok, če ga to redno delamo, če energijsko redno zdravimo svoje poškodbe in
pač menjamo in jačamo to svojo energijo, ne, je, da situacija na začetku ni drugačna, je, bom rekel, še vedno ista, ampak mi gremo skozi to situacijo drugačni, mi smo spremenjeni, mi smo močnejši, mi se drugače odzivamo in lahko potem naredimo spremembo. Ne. Tako da v bistvu, bom rekel, če želite resnično preprečiti, če želite premagati stres, morate delati obvezno na obeh področjih. Eno je pač, da se naučimo, kako se stresa obraniti, kako lahko gremo, bom rekel, manevriramo skozi te zadeve, kako si organiziramo, kako se odzivamo, ne, da dejansko, ker sami sebe moramo ravno tako, bom rekel, natrenirati te, bom rekel, te odzive, če mi nekdo to reče, ne smem gledati na to. Ne vem, pogledajte, recimo se je še neka čisto, bom rekel, neka banalna zadeva, zjutraj greste v trgovino in potem pa če prodajalka tam vsa neprijazna in vas skoraj nadere. Ne. Če vi te stvari jemljete osebno, potem si povzročate še dodaten stres. In dejansko seveda pomaga, če se vi potem rečete, ok, to ni moje, to je njen problem, to je njena negativa in dejansko ne želim sprejeti njene negative. Ogromno je takšnih stvari, ki jih lahko naredite. Se pripravite na nek sestanek, se pripravite na to, ampak tisto, kar je v bistvu rekel, še bolj pomembno pa je, da delate na sanaciji, na regeneraciji svojih energijskih ran, energijskih poškodb in dejansko na jačanju, da potem dejansko lahko greste naprej. Ker drugače se samo stvari nabirajo in potem rabite ogromno časa, da dejansko pridete nazaj. Nekateri ljudje pač, ko je preveč stresa, potem so postane utrujeni še kar zna voditi tudi v izgorelost in potem ste ven iz posla in iz življenja in tako naprej. Tako da to je dejansko moje sporočilo, delajte na obeh področjih, delajte na napadu in na obrambi, ne, da znate napada, da znate obrani, ampak delajte ravno tako na tem, da zgradite energijsko močno telo, seveda najprej ga morate pozdraviti, ne, in potem lahko sprejmete bistveno več udarcev in potem ste lahko zmagoviti. Želim vam en čudovit dan, ostanite čudoviti in se vidimo v naslednjem videu.